Lepo pozdravljene, dragi gledalke in cenjeni gledalci. Ponovno smo v oddaji Vinilni časi in v današnji oddaji bomo govorili o letu 1971. Tega leta se je res ne samo v Sloveniji, po svetu dogajalo ogromno vsega. Ja, to je bila res ena velika, velika prelomnica. Je bila, res ne? Je. Na kulturnem, na modnem, na filmskem področju. Na marsikaterem področju, a ne? Ampak dajmo se mi zdaj posvetiti našemu gostu, ki je leta 71. V bistvu za leto 71 nam bo znal veliko, veliko povedati. Gledalke in gledalci, z nami je Otto Pestner. Tole bo dobro. Aha. Gledalke in gledalci, vinil se vrača in seveda Oto. In prav tako se sliši, a ne Oto? Ja, sliši se, ne? Seveda. Če smo v taki oddaji, kot je tale vaša nova serija, se mi zdi prav, da tudi kakšna taka pesem. No, ampak zdaj je že toliko let nazaj, da bi lahko res rekli, da se vinil vrača, ne? No, sama ta pesem ni toliko stara. Dobro. Ampak moje glasbeno obdobje je pa sigurno zelo vinilno. Ima, ampak ta pesem ima pridih na tisto, da naj bi že enkrat prišlo nazaj, ne? Ja, ker jaz sem sam zelo velik ljubitelj vinila, ne? Še tako. Dan danes. V svoji zbirki sem včasih imel preko 2500 vinilk, ne? Pretežno seveda velikih plošč. In se mi zdi, da je en šarm potegniti v roke eno vitek enega LP-ja, da se sliši tisto večje. Pokanje ne, pa tudi. Ne, pa ti sama slika, ha, veš, sama je tudi slika. Zanimiva, gor, ko vidiš, da ni toliko mehna, ampak da je ali tlele že tako, en tako, tak ja. Prikaz enega od teh stvari. Zdaj, začel si zelo, zelo zgodaj. Ne? Zdaj že vsi veliko govorijo, ne? Kot mlad fant, 12 let star. Ne? Se ja. Sploh še spomneš, ker je toliko let nazaj? Jaz se vsega spomnim, ni problem. Prav, ko si prvič šel snemat, recimo na Radio Celje za očeta, tako je, ja. To je bil prvi na tvoj... To so bila prva moja snemanja, čist zares. Ja. Bilo je v studiji Radio Celje, posneli smo v dveh dnevih 10-12 pesmi. Vseh nisem tudi, jaz vsega pel, je bila še ena pevka zraven, še en duet je bil. V bistvu bi lahko rekel, da je bil to bolj en LP, ki je kasneje šel mojega očeta, ne, z pevci. Tako. No, tako da potem po tistem
se je zgodila na radiju Celje ena nezgoda. Čez par let so imeli požar, ogromno arhiva mi je zgorelo, ampak sem jaz predhodno si ta trak že dal presnet in sem imel tisto kopijo, ki je potem postala original doma, tako da je lahko potem čez nekaj časa bila to res LP plošča. Aha, tako kot Rodovnik od Lipice, ki je nadujeno zgoro. Ja, vidiš, okay. Tako je. Ja. Nekaj sem hotel zelo pomembnega vprašati, zdaj sem se malo zgubil, ampak ni za to. Glede na to, kot mlad začel, seveda si postal slaven, ne? In verjamem, da tudi tvoje sošolke, sošolci, prijatelji, prijateljice. Kakšen je bil takrat odziv? Se ti je spremenilo življenje, obrnilo na glavo? Ali ne, si ti drugače gledal? Ne, tudi vsi skupaj s temi mojimi kolegi, sošolci vred, smo na to gledali čist na en tak normalen način, kot se spomnim. Prihajali smo v šolo skupaj. Veliko teh pri nas je bila takrat zelo taka vzgoja, da se je ogromno delalo res na prepevanju. In skoraj 3/4 tistega razreda, v katerem sem jaz bil, so hodili k pevskemu zboru, vključno z mano. Ne? In da smo se še po tej plati tam videvali, imeli smo super pedagoga, prvega tenorja, takratnega slovenskega okteta, Jožeta Koreca, ki je bil res alfa in omega za točnost. In zbori prve osnovne šole so bili znani potem, da so vedno zmagovali na tekmovanjih. A v bistvu si bil že v zborek, v bistvu še mlajši, ne? Mogoče malenkost še mlajši, ampak seveda, ker jaz sem 68. leta, ko sem prvo ploščo izdal, ne? Zdaj ravno imamo tukaj, je to tvoj prvi video spot? Ne, je en drugi ali pa tretji. Ampak tista plošča je bila pa še posneta z otroškim glasom, to hočem povedati, ne? Aha. Ki se je pa pol dotegale časa, kot zelo gledava, pa res že spremenil v ta pravga, ne? Ja. Ampak tvoj glas je še vedno, se mi zdi, zelo, zelo, zelo nerazličen od samih začetkov. Ne? Ja, to da je mnogi, ostala barva pa vse. Ja, se to mnogi trdijo. Barva je res ostala, s tem pa, da pri sebi vem, kaj je sprememba. Jaz sem pridobil nekaj tonov v nižino, pa nekaj malega zgubil v višini. Ne? Tako da, če me slišiš, da kako to zdaj govorim, je mičkem bolj pomoško. Ne? Jaz sem se parkrat poslušal v enih starejših intervjujih, ne, na raznih koncih. In sem bil sigurno za eno tako leštenco malo višji, ne, kar se je govorila, veš, in to se pol poznalo. Tak štart, ne? Ja, tako je bilo. Dobro, seveda, mutirati je pa tudi treba, ne? Enkrat je treba, ker pol ni cajta več. Tako, pri 12 letih pa začeti pet, pa treba kar paziti, kdaj se tista meja zgodi. Ja, to je s časoma pol se navadiš. Ja, ker definitivno danes, če primerjamo danes, ali pa včasih danes bi bilo taka slava, recimo toliko nastopov in zmagati gor do levo, desno, vse posod, bi bilo vse malo drugačen odziv, ne? Ja, ne vem, mogoče res, je pa ena druga stvar. Takrat smo mi vse, kar se je delalo, smo delali samo z največjimi mojstri, z največjo stroko tistega časa. Tukaj nisi mogel priti v studio nepripravljen, nisi mogel kar nekaj blefirati. Nač to je šlo skozi ušesa najboljših naših glasbenikov, producentov tistega časa, ki so res... Seveda, tehnologija je bila analogna, pač pa še ta je bila v Sloveniji napram drugim takratnim jugoslovanskim republikam najboljša. Tako da so še drugi radi prihajali v Ljubljano snemati v slavni studio 14, kjer se je... Kako je bilo takrat snemati? Ja. Kot pa recimo, če primerimo danes, ker tudi danes ti še vedno ustvarjaš, kakšna je razlika? Ja, no, to je bilo zanimivo. Ker je le 50 let nazaj, ne? Ker sem začel prvi posnetek snemati v studio 14, bomo kar tle se pač postavili, je ta studio imel dva kanala. Pomeni, da si prišel noter, magnetofon se je zavrtel, na enem magnetofonu je bil posnet orkester, potem so dodali tvoj glas, presneli to na drug magnetofon, basta. In posnetek je bil zmiksan, je bil narejen. Ne? Če kaj ni bilo prav, si pač določen kos ponovil, potem so pele škarje in so trak lepo zlepili na določenem mestu, kjer so bili pa te, bi rekel, tehniki res pravi mojstri za tak kat, kot se reče. In sploh nisi vedel, nisi opazil, da sta to dva posnetka. Recimo, moja slavna 30 let, tista, ki jo poznamo iz leta 71, ne? Do nje bomo še prišli. Bomo prišli, ampak sam to bi povedal, da je sestavljena iz dveh tejkov. Potem jasno naprej je studio že napredoval. Čez nekaj časa sem opazil, da je trak nekoliko širši v osnovi. So bili štirje kanali. Tako kot so imeli Abbey Road takrat v Londonu, ko so Beatles snemali svoj slavni Sgt. Pepper, ne? Štiri kanale. Potem so sledili 8-kanalni magnetofoni. In mislim, da mi smo kar 16 kanalnega preskočili, pa smo že šli na 24.
Vse to je še vedno skozi analogno tehniko, skozi Siemensovo mizo, ki je bila takrat gor. Tehniki so se izobraževali stalno, tako da res si imel lahko mirno spanje, ko si prišel nekaj narediti. Res. Kdaj se je kaj tazga, recimo, zanimivega naredilo v studiju, recimo? Tudi ko si bil mlajši, recimo let 71. Ja, le, če že to gremo k te 30 let, se najbolj spomnim tiste anekdote, za katero so se mnogi ljudje spraševali čez leta, pa čaki, kaj on tam poje? In težavih oči se sliši. Seveda se sliši, se je bilo tudi tako zapeto, ampak zakaj je bilo tako zapeto? Ko so pa zlepili ta dva tejka, kjer je bil drugi tejk bolj dinamično odpet, je prevagalo to, da so raje vzeli tisto polovico posnetka, ga zlepili s prvo, ki je bila sicer tekstovna napaka, ampak so jo enostavno preskočili, ker je bilo ostalo vse boljše. Ker je bilo tako boljše. Ja. In legenda na komadu je ostala, težavih oči v drugo in to je to. No, Oto, nekaj bova tudi kasneje seveda povedala o letu 71, se seveda danes govorimo o tem letu. Tako. Sedaj pa predajam besedo Svetlani. Danes nam bo modne trende iz leta 71 zaupala slovenska manekenka in fotomodel Nina Gazibare. Pozdravljena, Nina. Dobar dan vsem. Nina, leto 71 je bila prelomnica ni samo za modo v Sloveniji, ma tudi za tebe, kaj ne? Ja, jaz bi takole na hitro povedala, neke bistvene spremembe se dogajajo tekom 10 let, recimo, in v modi, v gospodarstvu, politiki, povsod. Je en tak premik, prej ga ne zaznaš. In 70-ta se grozno razlikuje od 60-ih. To je ena eksplozija barv, vzorcev, tekstur, glama. Glam rock je tlele noter, ne, rock te pevci in ansambli, potem hipi, mini, midi, maxi, vse se je nosil, odvrgli smo tudi ženske, malo modrčke, dolge tiste obleke, cvetlične, afro, frizure so sproščene, dolge, dolgi lase tudi pri fantih, pri moških. Prmavški so bili še za listci in brki. Stopničasto postriženi lase, kodri, trajna, tako kot sem jo jaz imela, kaj zdaj kažete. Skratka, en tak miks maš vsega. Vse se je nosilne. Visoke pete niso bile tako visoke, kot so bile še do pred kratkim, tam nekje od 4, 6, 8 centimetrov. Bili so pa z debelo peto, bili so pa čevli s podplatom, kot so se nosili in se verjetno še nosijo, zdaj le te so pa tudi dosegali do 10 centimetrov. Drugač pa takrat je bilo zelo malo butikov pri nas, hodili smo v Trst, po kavbojke, džins je bil sploh modern, te hlače na zvon, visoki pas, jakne, ponči, resice, kovice, čipke, glamurozne obleke. Te vsi znani oblikovalci, ki so bili tiste čase od Yves Saint Laurenta, Paco Rabanne, recimo te bleščice, kovinski dodatki na oblekah. Tako, tudi Caro, kaj se še spomnim tazga. Ok, Nina, kaj pa izbor za Miss Slovenijo pa za Miss Jugoslavijo je zgledal? Kako je zgledal leta 71? Jaz sem bila leta 72. Kaj pa veš o tem? Zelo skromno je bilo. Bilo je na Bledu, v hotelu. Ženske smo bile zelo čuvane, nismo smele nikamor iti. Po noči smo imele stražo. Drugače sama prireditev res ni bila glamurozna, tako kot je bila mogoče že 10 let kasneje. Zelo... Tako, no, v Beogradu je bilo mečken bolj, ne. Takrat je bil tudi prvi prenos v živo iz Petrovaradinske trdnjave v Novem Sadu. Tako da
Pa prvič smo šli takrat vse manekenke v London na izbor. To je bilo edinkrat. Lepo, komplet lepo. Smo šli vsi. Hvala, Nina, hvala za ta pogovor. Hvala tebi. Sedaj pa imamo na vezi Črta Tauzesa iz Centra za odličnosti in Orenju. Črt, pozdravljen. Živjo. Glede na to, da govorimo o letu 71 in da je zdaj že 50 let nazaj, se je tudi na tehnološkem in v izumu, skratka, veliko se je dogajalo. Ljudje niti ne pomislijo, da je že 50 let nazaj neke vrste obstajal, nek računalnik, nek internet ali nekaj, kar je v povezavi s tem, kar imamo danes. Povej nam več o temu. Ja, leta 71 je ameriška korporacija Intel dala na tržišče prvi komercialni mikroprocesor. To je potem sprožilo tekmovanje na svetovni ravni za povečanje moči mikroprocesorjev, kar pa zelo lepo opisuje, sicer kasneje je izoblikovan Morov zakon, ki pravi, da se količina tranzistorjev na enoto mikroprocesorske ploščice, se pravi čipa, in s tem povezana zmogljivost vsakih 10 let podvoji. To najlepše vidimo v tem, da je IBM, druga ameriška korporacija, tega istega leta pričel prodajati prvi osebni računalnik in razvil gibki disk za shranjevanje vedno večje količine podatkov. Da pa ne, tudi dan današnji si pa o tem lahko sporočamo po zdaj že popolnoma uveljavljeni elektronski pošti, tako imenam e-mailu, ampak verjetno ne vemo, da je prav leta 1971 bil prvič uporabljen format, ki ga se še danes uporabljamo, in sicer z tisto slavno črko AFNA vmes med imenom in domeno poštnega strežnika. In to zdaj že 50 let nazaj, a ni zanimivo, ne? Že 50 let. Povej mi, Črt, ali lahko eksperiment štejemo kot izum? Ne. Eksperiment je osnova za to, da razvijemo nek izum. Ne? Recimo, pri nekaterih eksperimentih pa sploh na nekem končnem izumu niti ne moramo govoriti. Recimo, lep primer je tudi leta 1971 izveden Stanfordski zaporniški eksperiment, kjer so skupino študentov razdelili na tako imenovane paznike in zapornike in poročevali psihološke učinke na mišljene moči človeka nad človekom. In ker je prišlo do zlorabe te zaznane moči, pazniki in uredniki so morali ta poskus to predčasno prekiniti. Ta pa zelo lepo služi kot primer nevarnosti v znanosti, če uporabljamo metode, ki so, lahko rečemo, tudi kvazi znanstvene, najmanj, kar je, dobimo rezultate, ki jih težko z gotovostjo interpretiramo, potencialna škoda ljudem lahko nastane, kar pa je spodbudilo seveda razvoj debat o etiki v znanosti. In če smo že ravno pri etiki, v znanosti tega leta je bil ustanovljeno tudi gibljanje Greenpeace, kot posledica in tudi nadaljni motivator teh razprav etike v znanosti in tehnologiji in pa na splošno v družbi, še predvsem v smislu našega odnosa do okolja. In njihovo delovanje je tudi še vedno dan današnji, ko smo vsi zaposleni s to problematiko pandemije COVID-a, vedno bolj pomembno, saj klimatska katastrofa, ki nam vse bolj grozi, nikakor ni izginila. Zanimivo leto 71, ne? Kar nekaj se je dogajalo. Črt, hvala za vse te informacije in se slišimo naslednjič. Mi pa gremo naprej in z nami ponovno Oto in naslednja skladba. Iz daljave v dan, ki je še zaspan, prileteli so trije metulji. Prinesli mi morja radosti, da resnice so postavili mi pred oči. Čakal sem iz dneva v dan, da k meni prileti in pokažejo mi, kaj je čas življenja. Nič več ne hitim, vem, zakaj živim. Daj me to uči, moji metulji. Zdaj več nisem sam, sam se ti imam, draga in vista, moji metulji. Krila jih ne so, daleč nad zemljo, mi z neba sporočajo, živeti je lepo. Nedolžna mačka
Well, Joshua fit the battle round Jericho, Jericho, around Jericho. Well, Joshua fit the battle round Jericho, and the walls come tumbling down. God knows they just fit the battle round Jericho, Jericho, around Jericho. Well, Joshua fit the battle round Jericho, and the walls come tumbling down. Good morning, Sister Mary. Good morning, Brother John. You see, I wanna stop and talk to you and tell you how I come along. I know you've heard of Joshua, he was the son of man. But he never stopped his working children until his work was done. God knows they just took the battle from Jericho, Jericho, around Jericho. Only just took the battle from Jericho, and the walls come tumbling down. You may talk about your men of Gideon, or brag about your men of Saul, but there's none like good old Joshua at the battle of Jericho. Up to the walls of Jericho, he marched with spear in his hand. Go blow them around, hold the Joshua cry, here's the medal in my hand. God knows they just took the battle round Jericho, Jericho, around Jericho. Oh, the Joshua took the battle round Jericho, and the walls come tumbling down. Yes, you may talk about your men of Gideon, you may pray about your men of Saul, but there's none like Joshua at the battle of Jericho. Now the turn again, the call to Joshua's spear was almost 12 feet long. And upon his head there was a double-edged sword, and his mouth was the gospel horn. Yet bold and courageous to salvation in his arms. Go blow them around, hold the Joshua cried, there's the devil to do you no harm. God knows it, Joshua fit the battle round Jericho, Jericho, around Jericho. Only Joshua fit the battle round Jericho, and the walls come tumbling down. Up to the walls of Jericho, he marched with spear in his hand. Go blow them around, hold the Joshua cried, there's the devil in my hand. Then the ram, the man, she, the horse began to blow trumpets, began to sound. Oh, Joshua shouted glory, and the walls came tumbling down. God knows that Joshua took the battle round Jericho, Jericho, around Jericho. Oh, the Joshua took the battle round Jericho, and the walls came tumbling down, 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 tumbling down. Ja, Oto, to pa je bil komate, ne? Živo, fante. A, ja, a sam prideš? Ne prideš ja, vsi? Ja, njim se mudi, veš, morajo iti naprej. Ja, le. Ja, težko je, je tudi vloviti takole vse štiri skupaj. Potem ne... smo imeli srečo danes. Z veliko. Veliko srečo. Ja, ja, ja. No, prej smo imeli na leto 71, ja. Ne? In seveda ta znani komat 30 let. Ja. Seveda ti nisi bil 30 let star, ne? Polovico. Polovico, ne? Mm. In kako je to potem tako zgledalo, poješ? Pesem 30 let, ne? Ja, dobil sem sam pol nagrade, ne? Za leta, veš. Ne, ostalo, ne se hecam, ne. Ne, zdaj sem računal, kako polovica, ne. Meni so narobe podatke dali. Ne, hecam se, hecam se. Dobro, zdaj smo pri letu 71, seveda si zmagal, ne? Ja. To je bila tudi zmaga. Kako je takrat zgledalo pri 15 letih? Predvidevam, da si bil najmlajši. Je. Sigurno. To tudi sam se spomnim tega. Mi dva so bila v dvorani čez cel čas festivala z očetom. No, to nisem hotel, z očetom. Ja. A oče je bil tvoj spremljevalec? Takrat ja je bil kar, ja. Zdaj, ker sva že pri očetu, ja, ja. Ne? Kdo je bil zdaj bolj ponosen? Ti, ki si Bogu pet, ali tvoj oče, ki je prepelal sina, ki le, on bi to zmagal. Z veseljem razložil, če bi bil še živ, bi kar povedal na te vdaj marske. Jaz mislim, da je bil on bolj ponosen, ne? Ja. Ali kako? Le, jaz mislim, da ja, no. Moram tudi jaz povedati. No, no, bil je z mano. Prišla je tista pauza, kjer so preštevali glasove. Ne. Bilo je pa kar ene pol ure prozga in smo z očetom šla malo ven iz dvorane. Nismo nič si predstavljali, da bo karkoli. Ne. Tam so bili eni avtomobilčki, veš, Luna Parka in kos Luna Parka, pa smo se malo tam hecali, ne, kot se reče. Ja, ja. Naenkrat čez nekaj časa prileti en asistent in naju išče. Kje je on tamal, kje je on tamal, hitro v dvorano, nekje je dobu. In potem mi dva to slišla, čakaj, ab naju ključejo. A veš, da bo res, pa sva pohitela, ne? A ste tu, hiter pejte noter, hiter pejte noter. Vredo sem, hiter pejte noter. Kaj pa je, zdaj je to, ne? Za odra, tam boste vse zvedeli. Ok, fotelj je šel na svojo stran, jaz noter. Ja, čestitke, dobil si prvo nagrado publike. Da, meni kar, zako čakaj, zdaj se kdo hecajo. Ma kaj se hecajo, ne? Tako je potem, pač enostavno, je bilo treba potem še enkrat zapeti skladbo, ne?
Meni ob boku je bila še Elda Viler, ki je bila pa prva nagrada strokovne žirije. Včeraj, danes, jutri. Ne? No, tako da sva oba praktično, vsak je še odpel enkrat svojo skladbo. In to je nekako zaključil takrat tisti večer in veselje in tako naprej, da ne govorim. No in je bilo istega leta, je bila potem še poslednje z Bogom, ne? Pesem. Veš kako je, pol je sledilo eno obdobje, ko so malo razmišljali, joj, otuju take sklade, ležijo, moramo še kaj tazga narediti. In aranžer, originalni aranžer skladbe 30 let Bojan Adamič, je dobil ene naveze za omladinski festival Subotica. In je pač en njihov avtor naredil eno skladbo, ki je približno malo tako zvenela kot tale naša 30 let. To je pol Adamič spet aranžiral. Aranžma je bil strašno podoben 30 let. Ne? In sem šel v Subotico. Smo šli tja in tam sem tudi pobral prvo nagrado na tem festivalu. Ne? No, to jim še ni bilo dovolj. Ne? Potem so rekli, zdaj pa še na veselje jeseni mora biti ena taka. Ne? Tam ti se pa ni najboljši obnesel, ne, nekoli ne more skozi enako. Pa še jaz sem v mesec zagrešil eno tako, ne, isto leto na oddaji, radijski oddaji, mi je zmanjkala ena skladba, Jože Privšek je za mene naredil na lepo balado takrat, druge skladbe pa nekako ni bilo. In je bilo treba čez noč nekaj napraviti, jaz sem najdol predalo eno moje tako, bi rekel, demo notni zapis, ene motivike, ki sem ga pol malo uredil in sem ga dal Jože, to da je aranžiral, no. Elza Budal je naredila tekst in to se pač poznamo pod imenom Vse je lepše, ker te ljubim, ki pa ravno tako postala velika uspešnica. Ne. Te, in to je vse iz leta 71. Vse se je takrat dogajalo. No. Veliko pesmi v bistvu. Ne? Pesmi je bilo ogromno. Še je bilo potem nekaj posnetkov za radio narejenih istega leta. Pol je pa kar. Je, kako je pa šola vplivala, mislim, glasba in vsi te nastopi na šolo. To ni bil tak velik napor, da bi zdaj šola ne vem kako trpela. Bilo je malo lažje, ko zdaj hojiti v šolo, ne? Kako? No, lažje, tako da je bilo. Ampak pravim, tudi ni toliko cajta vzel vse skup takrat. Ne? Jaz sem že malo tudi razmišljal o glasbeni šoli, ne? Da bi še tle malo, tako da jasno. Iti na festivalu zame lahko dva, tudi tri dni, ne? Ja, v Ljubljani nam je to vzelo takrat dva dni. Ja. Ja. A ne? Ker tisti en dan je bilo organizirano, da je bil orkester že v ta veliki dvorani, recimo to pot je bilo v Hali Tivoli, no, se je sprobalo vse, torej tudi televizija je snemala, ne, takrat vse te stvari. In bilo je dobro organizirano z vso to tehnologijo, ki je taka sicer bila in moram reči, da ni bilo stresno. Pa še to moram povedati, da vsi moji takratni starejši kolegi, že slavni, uveljavljeni pevci, so bili tako normalni ljudje, tako fajn, sem se med njimi počutil. Ker takrat je bilo vedno tisto, ej, kome čakamo, da bo naslednji festival, kaj bo, kjer komponist bo pa zdaj za nas napisal? A bo Jože za tebe, ali bo se pet za tebe, tako in prav tudi oni med sabo so si pol menili, ti, a bi ti pa drugo leto za kjer ga drugega naredil, pa jaz za enega drugega, ne? Tako da se je hitro zvedlo, kaj bo pol v naslednjem letu že naprej. Ne? Aha, tako da je bila kot neka pozitivna, bi rekel, tekmovalnost. Ja. Skoraj ni bilo niti čutiti tega. Ne? Vsi vsak smo prvošli. Ste si pa tudi pomagali med sabo, ne? Pol kasneje sploh, ko si prišel v tist krok. Ne? Zdaj sem pač takrat bil prvič, pol smo bili kolegi. Pol... Da je to skozi trajalo. So te drugače recimo obravnavali bolj z enim obzirom, bi rekel, ki si bil mlajši, najmlajši. Ja, tisto leto da so že. Tvoji, da so te čuvali, gremorec. Ja. Ne, mislim, tisto leto že malo bolj. Pol pa sem, ker sem že dobil malo izkušen, sem bil pa kar tist, ker sem se moral kar truditi poleg njih, veš, da je stvar bila enaka. Ne? Dobro, mi bomo potem seveda še kaj povedali. Velja. Sedaj pa sledi Svetlana. Poklicali smo nam pa tudi vam znano novinarko Katarino Keči, katera vedno pove nekaj zanimivega. Pozdravljena, Katarina. Pozdravljena, Svetlana. Povej nam, kaj je nas zapeljalo v leta 71? Leto 71 je bilo zanimivo, tako kot so bila vsa leta pred nami, vedno to rečemo. Če se spomnim, recimo bom tako rekla, jaz sem takrat stara dve leti, zelo nakratko, da povem, ni bilo telefonov, zelo redki so imeli televizijo, centralnega gretja ni bilo, večina se nas je grela na olje, na premog. Potem največja novost iz tega leta pa je bila predstavitev avtomobila Zastava 101, oziroma, kakor smo ji takrat rekli, Kec ali pa Stojadin ali pa Stoenka, najbolj smo jo poznali kot Stoenka.
To je postal najbolj popularen avtomobil Jugoslavije v naslednjih letih. Izdelovali so jo celih 37 let. Izdelali so približno okoli 1 200 000 kosov. Prvo leto pa so na proizvodno linijo poslali malo več kot 600 avtomobilov. Spomnim se, da se v tistih časih zelo težko prišlo do avtomobila, na njega si čakal približno pol leta, barve nisi mogel izbirati, tako da smo bili vsi srečni, če smo dobili vsaj približno barvo, ki smo si jo predstavljali, ker je bilo vseeno najbolj pomembno. Ne? Avtomobil je bil zelo trpežen, vsi ga poznamo, posodna se je pripeljal kamorkoli, prodali so ga posod na svetu, izdelovali so ga pa v Crveni zvezdi v Kragujevcu, ki je bila predtem znana tudi po tem, da je izdelovala recimo ameriške tovornjake Chevrolet in pa tudi terenska vozila Jeep. Kasneje so seveda prešalteni na stojenke in zadeva je bila zelo uspešna in popularna v celotni Jugoslaviji. A je sam še za primerjavo, cena prvega avtomobila je bila 35 000 takratnih dinarjev. Recimo ene približno, samo tako da vidimo, koliko je ta inflacija hitro potekala skozi ta leta, ker so bila to zelo inflacijska leta. Konec 70-ih let pa je ta isti avtomobil stal recimo 95 000 dinarjev. Kaj pa, Katarina, na področju politike? Kaj se dogajalo takrat? Takrat so se dogajala velika politična premikanja, gradila so se študentska gibanja posod po svetu, recimo v Ameriki so se začela velika protivietnamska zborovanja. V Sloveniji pa je bilo najbolj zanimivo to, ker je konec junija so študenti filozofske fakultete zasedli poslopje, v njem so se zadrževali približno mesec dni, dokaj niso nastopile počitnice, potem so ga zapustili, spali so na fakulteti, protestirali so proti univerzi, zahtevali so več avtonomije, tudi reforme, prav tako pa so zahtevali, da je država iz zapora spustila dva njihova študenta, torej dva študenta filozofske fakultete, še danes znana Slovenca, torej Fradeta Adama, sociologa in pa Milana Jesika, znanega pesnika in dramatika. Kaj pa na področju droge, pa nekaj tazga sem slišala o letu 71? Če se sam skočimo na trenutek, recimo leta 69 je znana recimo tako seksualna revolucija oziroma spolna revolucija, ki se je začela širiti po svetu, ki je seveda tudi pripeljala v, če bom rekla, v ta hedonističen način življenja tudi veliko droge. Sami vemo, da so ogromno recimo rok in pop zvezdnikov tistega časa zapustilo ta svet in svojo kariero, seveda s pomočjo prekomerne doze, heroina, kokaina, amfetamina in ostalih opojnih sredstev. Zelo zanimivo je pa to, da je ravno leta 71, da so Združeni narodi na listo prepovedanih drog postavili tudi konopljo, kar pomeni, da so z letom 91 izenačili konopljo z heroinom. Sami vemo, da v praksi seveda ni tako. Ogromno ljudi je se predoziralo z heroinom. Jaz osebno nisem še nikoli brala oziroma tudi nisem slišala, da bi nekdo umrl za posledicami konoplje. Lahko bi recimo, če bi skadil tono konoplje ali pa tovrnjak, to bi še šlo, ali pa če bi tovrnjak konoplje padel nanga. V glavnem, na svetu ne beležil takšnega primera. Zanimivo je, da se je, da bom rekla, neke vrste prohibicija začela, torej ta protikonopljna politika v Ameriki, ki je seveda zelo uspešno izvajala do danes. Sam naj omenim, vsi dobro vemo, da je Amerika že pred leti legalizirala konoplja v medicinske namene, v marsikateri državi lahko tam na prostem tržišču, v trgovini, lekarna kupiš marihuano oziroma konopljo. In ta neka liberalizacija marihuane se širi seveda tudi v Evropo. Ne samo omenim, da je Hrvaška, Makedonija, Črna Gora, Španija, Italija, vse te države imajo že dost lažjo in ostavnejšo zakonodajo proti uporabi konoplje. Slovenija pa seveda tudi v teh trenutkih sprejma neke nove zakone. Bomo videli, kaj se bo še pokazalo v prihodnosti. Ja. Hvala, Katarina, za to zanimivo informacijo. Malenko, srečno. In ko smo že pri glasbi in drogah, smo poklicali inštruktorja mednarodnega kinološkega sodnika, gospoda Zvoneta Esa. Pozdravljen, Zvone. Ja, lep pozdrav tudi z moje strani. Pozdravljeni. Zdaj ljudje se sprašujejo, kam je veze droge, glasba, psi in leto 71. Kaj je bilo tako pomembnega v Sloveniji, kaj se je zgodilo za to, da leta 71 lahko rečemo, da je prišlo do neke prelomnice tudi v kinologiji, tudi v delu z psi? No, leta 71 je policija, slovenska policija dobila enega psa iz Anglije, za iskanje takrat minsko-eksplozivnih sredstev in za iskanje droge. Takrat je bil še pes uporaben na obeh spektrih. Danes to ni več, danes je delo čist drugače, individualno na posameznih drogah
in pa na posameznih eksplozivnih sredstvah. To je ločeno. Okay. A je to potem recimo pripomoglo k temu, da danes, recimo po 50-ih letih, lažje iščejo droge in tako naprej? Seveda, razvoj je šel naprej, tako kot v celem svetu. Tudi pri nas smo se, bom rekel, razvijali. Ne? Mi imamo seveda eno odlično podlago iz univerzalnega šolanja policijskih psov ali pa takratnih službenih psov, medtem ko druge republike niso imele tega in so se začele pri nas odvijati, so se začele tečaji za iskanje minsko eksplozivnih sredstev in droge. Nekaj let zatem smo to spremenili, tako da smo odvojili minsko eksplozivne sredstva, smo ločili od mamil in tudi pri mamilih je zelo velika populacija raznih mehkih in pa trdih drog. Danes vemo, da imamo marihuane, kolikor hočeš, prodajajo za vsakem vogalo, medtem ko časih je to pač bilo nekoliko težje. Moramo pa tudi razumeti, da Slovenija leži na balkanski poti. To pomeni, da preko Balkana gre na zahod večinoma droge. Največ, seveda, bom rekel, hašiša, marihuane, potem je tudi nekaj halucigenih, LSD, pa kreka in... Kaj pa treningi so se spremenili zdaj v 50-ih letih, če govorimo 71, pa recimo 2021? Treningi so ostali isti, vendar metodologija ali pa pristop do šolanja je nekoliko drugačen. Še vedno temelji na nagonov, torej iz nagona plena. Niso to, kot nekateri pač govorijo, da drogiramo vse, da potem pa čutijo potrebo, pa te iščejo. To sem ravno hotel vprašati, če to drži ali ne drži. Ne, to je ne drži. Absolutno nekje pa. Namreč moramo vedeti, da narkotiki vplivajo na živčni sistem in s tem ga tudi obremenjujejo. In takšna oseba, tudi če pogledamo pri narkomanih, se te trikrat hitreje starajo kot običajni. Ne? Uh-huh. Zdaj pa pes pa ima življenjsko dobo tam približno 12 let in če damo to eno tretjino, eno leto rabimo za šolanje, potem je pa mogoče leto dni še uporabim, pa je konc z njem. Ne? In potem je ker konec. Ne more tudi če je drogiran, nima potrebe, ko pa je pomankanje, pa živčni sistem ne funkcionira, koliko bi mogli. Nekateri so to probali, ampak pri nas tega nismo delali. Zvone, najlepša hvala za vse te informacije. Zdaj vemo, da moramo paziti, ne? Predvsem tisti, ki so recimo barabe. Ne? Najlepša hvala in seveda upam, da bojo treningi če dalje bolje potekali. Hvala lepa tudi vam. Lep pozdrav v studio. Lep pozdrav tudi vam. No, dragi gledalke in cenjeni gledalci, sedaj pa Oto Pestner in pesem Povežimo Slovenijo. Smo različni, a enotni, smo z vseh metrov za isto stvar. Za ljudi, za iste sanje, brez laži, brez vseh utvar. Ni več časa za zamere, naj odločen vsak bo naš korak. Ni več naših, ni več vaših, vseh utrip je zdaj srca ena.
danes in za jutri, zdaj treba iti le naprej. Vsake košček mozaika, vsake sam različnosti, eno pa vsem nam je isto, radio imamo vsi. Podižimo slavno Ponovno smo skupaj, drage gledalke in gledalci. Tokrat Oto Pesmer bo odpel skupaj v duetu z Omarjem Nabarjem. A mess.
Omar, današnja oddaja je namenjena letu 71. Povej nam, to je 10 let pred tvojim rojstvom. Je res, ne? Res je. Kako to, da tebe sploh zanima tak stil muzike pa glasbe? Mene zanima ogromen stil glasbe. En od njih je seveda tudi swing, oziroma bi rekel gospel swing. To je en tak štikelce, en tak komad, ki se v bistvu nekako približuje temu, kar je v bistvu tudi Oto počel, preden sem jaz začel svojo glasbo. In to skladbo sem jaz njemu v bistvu pokazal na eni prireditvi, čist na kitaro, na suho. In je poslušal in je bil navdušen in sem slišal, sem videl, kako mu je všeč, ne? In takoj, ko sem končal skladbo, je rekel, Omar, za tole hočem pa narediti duet s tabo. In meni je bilo veliko čast in veselje in zaradi tega sva seveda naredila aranžma, sva posnela in naredila duet. Upam, ja, seveda, da vam je všeč. Ja, ste že imeli ful koncertov skupaj. Kako je to nastopati z Otom? Ja, mi dva imamo v bistvu, sva sodelavca v projektu, ki se imenuje Tripto Las Vegas. Mm-hmm. To smo Tina Gorenjak, Uroš Perič, Oto Pestner in moja malenkost. Pa naredimo v bistvu tak šov, ki je bil do zdaj še čizmeraj razprodan in moram reči, da sem blazno navdušen, da sem lahko tako dobri, eminentni glasbeni družbi. Ja, zihar me te zabavno, poznam tudi Tino Gorenjak, zihar to zabavno. Tako je, ja, to ja. Moram reči, da je ena najbolj zabavnih stvari, ki se mi je zgodila, kar se projekto tiče. Povej nam, zdaj zato, da ustvarjaš novo glasbo, a rabiš kaj po nasvetoh od starejših glasbenikov? Brez tega sploh ne gre, oziroma se zelo počas napreduje, ne? Zaradi tega imamo idole, zaradi tega imamo učitelje in tako naprej. In domov to je sigurno eden izmed njih, ki ga občudujem že od nekdaj, preden sem sploh v bistvu začel svojo glasbo zaradi vokala. Marsikdo mi je dal kompliment, da sem jaz naslednik Ota Pestnerja, kar je meni. Ja, in sva se v bistvu že od prvič, ko sva se spoznala, sva se zelo ujela in sva ratala tudi dobra prijatelja. Ne? Super, hvala. Hvala okay. za ta pogovor. Z veseljem. In ponovno z nami Oto Pestner. Ne? Tudi ta nastop je bil super čudovit, zato ker sodeluješ tudi z mladimi. No, zdaj tako, Omar, pravzaprav ni samo en mlad izvajalec, ampak je čisto krven in polno zrnat, če tako veliko kruhu. Glasbenik, ja. Seveda, ki je, ima tudi sam že veliko izkušenj, ki je tudi sam... Ne, rekel glasbo... sem mlad, zaradi tega, ker Omar je moj letnik, zato sem rekel mlad. Naj vam bo. No, v glavnem, on tudi sam producira, aranžira svoje pesmi, napiše jih seveda tudi sam. Tako. Tako da je kompleksen in kompleten glasbenik. In meni je bil že skos všeč. Že ko je začenil tudi sam s temi svojimi prvimi stvarmi, pa ko je pel na teh talentih in vseh teh drugih prireditvah. No, in na Euroviziji in tako naprej. To pa je že kasneje potem, tako, seveda, ker se že tudi sam toliko zverziral. Midva sva se pa do drobnega, bolj do dobrega, res poznala na teh naših prireditvah Trip to Las Vegas. Enega od prvih, oziroma prvega smo imeli v domžalskem klubu in takrat praktično je bilo tisto. Postavljena sva bila na oder in zdaj naredi šov. In moram reči, da takrat sem jaz slišal, kako on res poje, brez tiste dlake na jeziku, brez tistega vsega balasta, ki ga prevzameš ali v studiju ali kakorkoli, ampak je bil postavljen s kitaro, tam enega klaviaturista sva še imela in to je bilo to. In treba je bilo cel program prepeti in sem videl, kakšne kapacitete glasovne ima, ki ni bilo kaj skrivati, moral bi peti, jaz sem potem tudi z njim in tako naprej. In se je prijela stvar in smo rekli, to moramo negovati naprej. No, iz tistega, ko smo bilo na začetku samo dvojica, še par nastopov, potem se je pa že zraven pridružil Uroš Perič kot tretja oseba in potem še Tina Gorenjak kot moderatorka. No, ki ravno praviš duo, ne, ker sta bila dva. Duet, ja. Danes zanimivo, sta bila duo, drugače ti si bil pa v kvartetu in kvintetu, ne? Kaj gre zdaj na slabše ali kako je zdaj to? Ne, korona se umika. Aha, korona se umika. Aha, pa še si kot solist, zdaj reš v duo, pa v trio in tako naprej. Veš, ja. Davek zahteva ne, zdaj svoje in upam, če vsaj na koncu samo starem, da bo še kaj od tega ratel. Ja, seveda. Kaj pa? Ja, seveda, spet so problem finance, ne? Časi so bili koncerti veliki, veliko je bilo nastopajočih, recimo v sami skupini, ne? Ja, seveda. Zdaj pa danes lahko sam še poješ, pa upaš, da kaj dobiš. Včasih tudi na balkonu je treba, ne? Se vidiš, kako to je. To je pa tudi res, ja. Ampak mi se hecamo na ta račun. Oto, povej mi še tuji glasbeniki. Ja. Recimo, kateri tuji glasbeniki tebe v tvoji dolgoletni karieri ne, so te navdihovali? Kje so ti dajali na vdih? No, jaz bi rajš povedal, da sem bil s parimi celo v sodelovanju, v kontaktu in tako naprej. Ne? Kar povej.
Spomnim se sodelovanja z sinom Duke Ellingtona, Mercer Ellington, ki je izvajal v frančiškanski cerkvi leta 1984 sakralni koncert in sem bil jaz tudi povabljen k sodelovanju. Pol so tukaj seveda naši prijatelji, ki smo z njimi kot New Swing veliko nastopali, potem Parkledge, Golden Gate kvartet, Clyde Wright, dve črnski ženski skupini, Brown Sisters, The Ladies of Song, torej velik, to se pravi Take Six, smo se spoznali osebno tudi, to je ena najboljših vokalnih skupin na svetu nasploh. A ne? In vsi ti ljudje pravzaprav so najbolj preprosti, najbolj čuteči in v pogovoru in v tem, kaj, kakšno mnenje podajo oni tebi, kaj ti njim podaš, to je kot da bi se poznali. Ne, ne na zadnje moje slavno srečanje s Paulom McCartneyjem leta 2015 ne, v Münchnu. In to je pa še res potrdilo tisto, da so največji, najboljši in najbolj enostavni ljudje, ker v tistih slabih 20 minutah z njim sem se počutil, kot da sem bil že 10-krat z njim, ker tudi on je tak vtis pustil na men, da se je pripravil, da je vedel, kdo ga bo prišel obiskati in sploh in oh in oh. Kaj pa recimo 71. leta, ki so se veliko vrteli Beatlesi, naprimer John Lennona, recimo Imagine pesem? Ja, torej Beatles kot taki so ravno takrat nehali, ne? 70. eno leto prej so nehali kot skupina. So se vrteli pa še danes se, ali? Ja, Paul je imel svoj album, ta Ram, pa je imel McCartney 1, John je imel, kot si rekel, Imagine in tako naprej. Ne, muzika je vsekakor šla naprej z njihove strani in so takrat začeli res kot posamezniki ustvarjati najlepše zadeve. Ne? Seveda kot Beatles so bili pa ena organizirana skupina, ker smo vsi razmišljali, pa se ne bojo mogli en brez drugega. Ne? Kar se je čez leta in leta izkazalo, da je to resnica. Kajti, ko so se tam 96, mislim, da je bilo, so se dobili trije še skupaj, ker Johna ni bilo več in so naredili tista dva komada. Ne? Z njegovim glasom, poleg in govorili so, ne, sem potem stvari tudi izvedel strani menažerja od Paula Barryja Marshalla, ki se zdaj redno dopisujemo, da kakšne so bila to občutja, kakšni so bili to taki, bi rekel, res srčni momenti, ki so jih družili in to se skozi tisto in snemanje in produciranje se to vse vidi, da to ni nobenega fejka, kot se reče, ampak to je res pristno in prijateljsko bilo. Ne? Povej mi, Oto, še na kratko, še recimo tvoji načrti za naprej. No, mladci, po energije, moram, glas ima še vedno mlad, tako da lahko nadaljuješ. Korona treba poskupiti, da pač odide, potem, ko je to narejen, potem gremo pa v nove zmage. Ne? Se upam, torej, zdaj pa šalo na stran, velik tega je planiran, sicer že zdaj za tole bližnjo daljno bodočnost, seveda, kako bomo to izvedli in kako in kdaj, je zdaj težko komentirati. Ne? Vsekakor je dober, da imaš v dvorani pač toliko ljudi tistih, ki res pridejo zaradi tebe, ne? Da nisi vedno odvisen od 50 ali od 100, koliko jih pač bomo lahko imeli na začetku. In pa da res vsi ljudje malo še povahtamo, zdaj, kot se reče, da res skupnimi močmi to preženemo stran, to moderno kugo in da se enkrat za vse le od nje poslovimo. Ampak zdaj je recimo tudi ta pravi čas za ustvarjati, ne? Se pravi, jaz sem nekaj malega že pripravljam za naprej. Zdaj, kaj bo iz tega se razvil, težko komentiram. Pravzaprav je na čakanju en program, ki pa je bil narejen pred drugim valom epidemije lani, ne? Ravno sem imel srečo, da sem v studiju lahko vse končal. To pa moj drugi album za nemško tržišče, nemško govorno tržišče. Mislim, da ima delovni naslov še vedno Das ist die Liebe. Zdaj moramo priti do te variante, da bojo lahko dodatni glasbeniki prišli na snet svoje stvari, da se bo lahko začeli zmiksati, mu producirati in da gre pod program lepo svojo pot naprej. Ne? Verjetno bomo pa tudi takrat še nekaj naredili, izdali vinilno verzijo tega, da ne bo samo CD. To bi bilo super, ne? Kar, upam, kar neki skupin dajo pol še. Ja, meni bi bilo to neki strašno čast. Neki izvodu vinilke. Tako. Oto, najlepša hvala, ker si bil z nami, da smo slišali nekaj o tebi v letu 71 in vse tistemu, kar se je dogajalo okoli tega leta. Enako, bilo mi je veliko veselje in še kdaj. Srečno. Pa se še vidimo in slišimo. Srečno.
Mi pa gremo naprej. Tokrat imamo na vezi igravca, pevca, ambasadorja, nekoga, ki res se je veliko ukvarjal z glasbo in tudi sedaj se ukvarja z glasbo. In sicer z nami je gospod, ne smem reči gospod, samo Lado Leskovar. Pozdravljen, Lado. Je bil v redu vod? Je bil v redu vod? Ličen, se jim ni treba boljše. Lado, ti si leta 71, danes seveda govorimo o letu 71, si dokazal, da poraz ni vedno na zadnjem mestu. Je res ali ni res? No, gre zdaj za osnovno misel. Dobro. Pevci ponavadi pravijo, jaz sem dobil nagrado. Ne? Nagrado so dobili avtori oziroma pesem, ki so jo peli izvajalci. Edina izvajalska nagrada je nagrada za interpretacijo ali pa tista debilna za, kako se reče, debitanta, ker jaz, če pri mojih 79, če bi bil debitant, ne, bi lahko dobil nagrada za debitanta. No, ampak da povemo gledalcem, da govorimo o pesmi, ki je naslov poraz. Ne? Ki jo je pel Lado Leskovar. Ki jo je pel Lado Leskovar. Ampak moramo vedeti, da najboljša je češnica na torti in to je pevec. Ne glede na to, kakšno je testo. A ne? Ja, pa ni res. Če ni testo dobro, nimaš kaj narediti. No? Zagledati. Okay. Dobro. In seveda tudi tisto leto si bil tudi na narečnih popevkah. Ne? Samo en gvažek. In tudi to so v bistvu zdaj že dve pesmi iz tega leta, ki so žele slavo. Ali kako? Jaz imam srečo, da so v moji pevski karieri veliko pesmi je bilo nagrajenih. Uh-huh. Nagrado so dobili seveda avtori. Jaz sem bil pa imel srečo, da so mi zaupali ali pa da so vedeli, da bom pač kaj naredil in zato sem dobival dobre pesmi. Dobro, zdaj gledamo en insert enega tvojega nastopa. Ja, Lado, zdaj glede na to, da si jih čez 300 in toliko pesmi tudi že odpel, ne, si zapomneš vse, tudi tiste iz mladih let, recimo iz leta 71? Odpel sem jih več kot 300, 300 imam posnetih. No, mislim, 300 posnetih, to sem hotel povedati, ja. Siten, ne? Ja. To z leti pride, zgleda, ne da? Sej tako mi je. No, evo, boš ti tudi, ko boš starejši. No, ampak se pa spomneš, ne? Bi lahko odpel recimo zdaj pesem Še en gvažek? Lahko bi tudi zvrno enega, ne sem zapel. To je tudi res, to bomo pa mogli seveda malo kasneje. Tako je. Ja, kar povej. Ne, vse je v redu, lahko bi seveda zapel in ta pesem je dobila, avtor je dobil, Frane Milčinski Ježek. To pa sem se zmotil. En glažek je pesem, ki jo zelo redko pojem. Moram reči, da mi osebno ni bila najbolj všeč, ampak je pač šla skozi pri občinstvu. Sej meni se dogaja, da so meni stvari, ki meni niso všeč, so všeč občinstvu ali pa obratno. Tako da mislil sem na pesem Glažek Vinčka, ki je tudi avtor dobil nagrado za to pesem, Mojmir Sepe kot avtor glasbe. In predvsem Frane Milčinski Ježek kot avtor besedila. No, to je bilo pa malo kasneje. Tudi na Mariborskem festivalu. Ampak ti si tudi danes aktiven z glasbo, ne? Seveda, se to je meni osnovna stvar. Ne rečem, da od tega živim, ker posebno zadnje leto se od tega ne da živeti. Ampak je to nekaj, kar me spremlja vse življenje. In mislim, da me bo do konca življenja. Lado Leskovar, najlepša hvala za ta klepet. Bilo je super, čudovito in seveda v upanju, da se dobimo enkrat tudi tukaj v studiu in kaj več povemo, da nam stane več časa na razpolago. Hvala za... To se pravi, da ga zvrnemo, ta gvažek, da ne bo samo na posnetku, ampak da bo v resnici. Točno tako. Lepo bodi. Enako želim, pošiljam pozitivno zdravstveno energijo v vaši smeri. Hvala enako. Svetlana. Poglejva si malo še glasbene lestvice. Slovenske ali pa tuje lestvice? Ja, oboje bova pogledala. Recimo, bom povedal je za slovenske. V slovenskih glasbenih lestvicah najbolj so vrteli glasbo, ki so recimo glasbeniki zmagovali na festivalih, slovenskih festivalih ali pa recimo narečne popevke. To so recimo kot Otto Pestner, ne, ki ga imamo danes v studiju, ali pa recimo Lado Leskovar, kdo še, Alfin Nipič, potem Majda Sepe, Elda Viler, ful jih je bilo.
In, ampak se mi zdi, da danes ne prisluhnemo to k tem glasbenikom, čeprav danes še vedno ustvarjajo. Ja, res. Po mojem sem dela krivica. Ma tudi na tuji glasbeni sceni dogajala marsikaj tistega leta. Naprimer, najbolj poslušni je bili Rolling Stones, The Who. To sem poslušal, Rolling Stones. Pa še. The Who je bilo res ogromno. Dorsi, recimo, Dorsi. Ja. To je moja sestra ful poslušala. Vidiš. Ne, to je bilo res ful dobro. Ampak nekateri, v bistvu znani tudi svetovni glasbeni bendi, tudi danes še vedno ustvarjajo. Seveda. Meni je recimo najlepše, ko gledam stare koncerte, recimo po YouTubu, ne? Ja. In potem, ko gledaš danes, ko igrajo v živo, ko so v bistvu isti ljudje, ampak kako so že starejši in nekateri, kako ful boljše pojejo, boljšo tehniko imajo. Ja, ker ima več izkušenj, ne? Pa točno tako. Ja. No, danes sem se veliko, veliko naučil, jaz mislim, da tudi ti in tudi gledalci, najboljše mi je pa bilo to, da dejansko smo imeli letnico, ki je starejša od mene. No, zdaj pa vidiš, kako je meni, ko sem tako mlada, pa skos nekaj novega spoznam. No, Svetlana. Gledalki in gledalci, bilo je danes res super, moram priznati, tudi Svetlana se strinja. In mi se vidimo v prihodnji oddaji, novi gosti, novo leto in do takrat ostanite zdravi.